kolegu, doktorju Zoltanu Janzu, zahvaljujem na prispevku, kot zadnja bo nastopila doktorica Katja Mikurko-Poniš. Ker je mlajša raziskovalka, je prav, da jo malo natančneje predstavim. Katja Mikurko-Poniš je končala dve fakulteti, in sicer Akademijo za film, gledališče, radio in televizijo in filozofsko fakulteto. Potem pa se je z magisterijem in doktoratom usmerila v literarno zgodovino in je potem izdala že, mislim, dve temeljni knjigi kot začetek zbranega dela Zofke Kvetrove, dve monografiji V labirintih ljubezni in Evine hčere, celo vrsto člankov, tudi v tujini. Več let sodeluje pri raziskovalnem projektu POST, ki pomeni raziskovanje pisateljev v zgodovini. No in nazadnje je pa zdaj že kar nekaj časa tudi dekanja novogoriške slovenistike. Doktorica Katja Mikurko-Poniš, imate besedo. Hvala lepa, Zoran je zelo prijazno. Za to prijazno predstavitev zahvaljujem se tudi profesorici doktorici Boži Klakar-Vogel, da me je povabila, da lahko v tako eminentni družbi, v tako prime time, kot se to reče v angleščini, predavam o slovenistiki v Novi Gorici. Zahvaljujem se tudi profesorju dr. Zoltanu Janu, ki je porisal, kako težko je pravzaprav vzpostaviti nek novi univerzitetni center, koliko trenj in nesoglasji je, da se potem nekaj zgodi. Marsikaj se je od takrat spremenilo, tako da pač stvari, ki so bile izrečene, vsaj nekatere moram korigirati, odkar sem jaz na univerzi, nikoli nismo beležili prisotnosti, kaj še reče registratorjem, to je za me nekaj popolnoma novega in nepredstavljivega. Je pa res, da je pa bilo vedno zelo poudarjeno na univerzi v Novi Gorici, da je pomembno, da so predavatelji in raziskovalci tukaj, v tem prostoru. Da se ne pripeljajo samo predavati, kajti samo tako lahko s tem prostorom zaživijo. In v zadnjih letih zelo, zelo delamo na tem, da imamo na slovenistiki mnogo več zaposlitev, kot smo jih imeli. In ne samo to, z nobene druge slovenske univerze pri nas na slovenistiki ne predava nihče. Torej, naš kader sestavljajo zaposleni, polno zaposleni na univerzi v Novi Gorici in sodelavci z že omenjenega inštituta ZRCSZU Frana Ramovša. Toliko, ker bi vendar le želela, da so stvari predstavljene korektno ali pa tako, kot so sedaj, torej, da ne ostane pri tem, kakor je pač mogoče bilo pred nekaj leti. Zdaj bi pa vendar le nekoliko povzela tudi jaz, kako so se stvari odvijale in kje smo torej danes v Novi Gorici za našo slovenistiko. Že v izhodišču je bila slovenistika v Novi Gorici zasnovana na ideji, da je v pedagoškem procesu izjemno pomembno tudi raziskovanje. In sicer tukaj citiram profesorja Jana, raziskovanje temeljnih vprašanj, ki se pojavljajo na področju sprejemanja in interference med različnimi jeziki in kulturami. Konec citata. V univerzitetni štiriletni program so bile vključene tudi zgodovinske vede. Splošna in kulturna zgodovina, zgodovina likovne in glasbene umetnosti in mislim, da je prav to prispevek, ki ga je profesor dr. Marušič dal temu prvotnemu programu in ki ga tudi v drugih programih univerzitetnih še takrat ni bilo na slovenskih univerzah. Med obvezne predmete so sicer sodili tudi lektorati tujih jezikov kot novost v slovenskem akademskem prostoru, pa je študij ponujal dva predmeta, ki sta ponujala vsebine iz slovenske literarne ustvarjalnosti v Italiji in v Avstriji. Poudarek je bil tudi na predmetih, ki so vključevali domoznanske vsebine in s tem študente usposabljali za poglabljanje v posebnosti okolja, v katerem je bil program zasidran. V takratni utemeljitvi vloge
dejstvo, da je bilo premalo slovenistov oziroma tistih, ki raziskujejo slovenski jezik in književnosti, zaposlenih kot raziskovalcev. In da so zato ostajala neraziskana številna vprašanja z področja teh ved, še posebno tistih, ki so se navezovala na severno-primorske teme. Zato je bila novogoriška slovenistika zasnovana kot program, na katerem predavajo učitelji, ki vsaj polovico svojega delovnega časa delajo kot raziskovalci in torej niso polno pedagoško obremenjeni. In pri tem ostajamo na univerzi v Novi Gorici še vedno, torej da vsaj polovico oziroma polovico svojega delovnega časa raziskujemo. Za izvajanje novega programa z novega področja je bilo potrebno ustanoviti tudi novo enoto. Zato je Politehnika aprila 2004 ustanovila šolo za slovenske študije Stanislava Štrapca, kasnejšo današnjo fakulteto za humanistiko, ki je začela delovati v študijskem letu 2004-2005, ko je vpisala prvo generacijo študentov in študentk na programu slovenistika. Čeprav je dober vpis prvih dveh generacij odražal potrebe okolja in kvaliteto programa, so se sodelavci šole za slovenske študije Stanislava Škrapca kmalu znašli pred novim izzivom. Program so namreč morali prenoviti po načelju Bolonjske deklaracije in ga preoblikovati v dvostopenski študij. Ta proces je potekal v dveh korakih. Najprej sta bila leta 2006 pripravljena in leto kasneje akreditirana prvostopenski in drugostopenski program slovenistika, ki je imel najprej samo smer jezikoslovje. Leta 2009 je bila na drugostopenskem programu, je bil akreditirana na tem programu še smer literarne vede. Nov bolonjski program je pripravila ekspertna skupina, ki so se ji pridružili mladi sodelavci. Vodstvo tedanje Politehnike, to vodstvo je seveda tudi še vedno vodstvo sedanje Univerze v Novi Gorici, je namreč kot perspektivno pot razvoja videlo pridobitev sodelavcev, ki niso bili vezani na druge inštitucije in so v goriški akademski prostor prinesli novo energijo in znanje. Univerzitetni program, ki je bil zastavljen, kot je bilo pokazano v smeri slovenskih študij, se je tako nekoliko zožil, saj so se predmeti z domoznanskimi vsebinami preoblikovali v izbirni predmet zdravja tudi iz kulturne zgodovine, oziroma so postali del novega programa Kulturna zgodovina. Na Fakulteti za humanistiko imamo namreč poleg programa slovenistika tudi program Kulturna zgodovina. Predavatelji na slovenistiki delujejo kot uspešni raziskovalci v enoti Raziskovalni center za humanistiko Univerze v Novi Gorici in, kot sem že omenila, na Inštitutu za slovenski jezik Frana Ramovša, Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti v Ljubljani. Zaposleni na Raziskovalnem centru za humanistiko razvijajo dve temeljni področji. Področje jezika in kognitivnih znanosti ter področje literarnih ved. Svoje raziskovalne dosežke prinaša v študijski proces na prvostopenskem in drugostopenskem programu slovenistika ter v doktorski študij, zato jih bom na kratko predstavila. Na področju jezika in kognitivnih znanosti delujejo naslednji raziskovalci. Franc Marušič, Penka Stateva, Artur Stepanov, Rok Žavcer in Petra Mišmaš. Največ se ukvarjajo s formalnim tvorbenim jezikoslovjem, predvsem skladno semantiko in morfologijo, posegajo pa tudi na druga področja kognitivnih znanosti, ki so vezane na jezik, predvsem psiholingvistiko in usvajanje jezika. Člani skupine so tesno povezani z jezikoslovci in kognitivnimi znanstveniki z domačih in tujih ustanov. Posamezno člani skupine trenutno sodelujejo v treh standardnih temeljnih projektih, ki jih financira Javna agencija za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije in enem zunanje financiranem aplikativnem projektu. Kot skupina pa raziskujejo v okviru raziskovalnega programa, ki so ga pridobili lani kot edini novi program raziskovalni, teoretično in eksperimentalno jezikoslovje, ki ga prav tako financira omenjena agencija. Osredinila bi se na aplikativno delo, ker sem temeljno delo že nekoliko predstavila. Skupine
za jezik in kognitivne študije, ki je v zadnjem času vključevala. Raziskave, ki državnim službam, naprimer službe za slovenski jezik Ministrstva za kulturo, nudijo podlago pri pripravi jezikovno-političnih določil in ukrepov in sicer preko preučevanja učinkov trenutne zakonodaje na javno rabo jezika, preučevanja učinkovitosti parametrov za določanje statusa posameznih jezikovnih prvin kot domačih oziroma tujih, preučevanje jezikovne politike v visokem šolstvu in znanosti in podobne teme. Potem bo zelo pomembno aplikativno delo je so jezikovno svetovalne storitve za slovensko manjšino v Italiji. To je za, predvsem za organizacijo Slovik, slovensko organizacijo, ki deluje v Gorici v okviru projekta Jezik in lingva. Tretja pomembna aplikativna dejavnost je sodelovanje v Evropskem jezikoslovnem konzorciju za začrtanje vsebinskih smernic v teoretičnem in eksperimentalnem jezikoslovju, ki so financirali v okvirih programov Evropskega jezikoslovnega okvira. Sicer je skupina za jezikoslovje na Univerzi v Novi Gorici pripravila in izvaja tudi doktorski študij jezikoslovja. Še na kratko o skupini za literarne vede. V njej delujemo Tanja Badalič, Uša Prša, Megi Rožič, Aleš Valkotič, Ana Toroš in jaz. Usmerili smo predvsem v štiri raziskovalne sklope. Zoran je že omenil za to evropsko mednarodno sodelovanje, ki se je v štirih letih zelo uspešno zaključilo prav z zadnjim septembrom, torej pisateljice v zgodovini. Cilj tega mednarodnega sodelovanja je bilo vzpostaviti močno mednarodno raziskovalno mrežo in izdelati načrt za sistematično sodelovanje na področju evropske ženske literarne zgodovine. Posebno pozornost namenjamo tudi prostoru, v katerem deluje Univerza v Novi Gorici, torej stičišču slovanskega in romanskega sveta. Ukvarjamo se z raznimi vprašanji, tako imenovane literature na stičišču, kot so literarne podobe tujstva, literarni vplivi, stiki in prevodi, medkulturnost in migracije. S področjem migracij imamo na fakulteti za humanistiko Erasmus mednarodni program migracije in medkulturni odnosi, ki sodi med najbolj elitne programe z tega področja v Evropi. Tretji raziskovalni sklop predstavlja razmerje med literaturo in novimi mediji z vidika makrosprememb. V tem okviru se posvečamo tudi hitro raztočemu področju digitalne humanistike, ki s kvantitativnimi metodami raziskuje tradicionalne vprašanja literarnih ved in humanistike nasploh, ter pregledu slovenskih in svetovnih del novomedijskih literatov, posebej njihovemu odnosu do novomedijske umetnosti na meji jezikovnega. Četrti raziskovalni sklop predstavljajo antični motivi in njihova transformacija v slovenski literaturi. Mogoče bi še omenila, da kot kolikor je meni znano, edina slovenistika v slovenskem prostoru imamo tudi tri mlade raziskovalke s področja literarnih ved. Ta pregled literarno-vednih aktivnosti bi zaključila še s podatkom o tem, da smo letos pridobili mednarodni projekt. To je projekt, ki je bil prijavljen na razpis HERA. To je v bistvu edina možnost, ki jo imamo humanisti v okvirih evropskega programa, v teh programih evropskega okvira, da sploh prijavljamo humanistiko. Torej, situacija je zelo žalostna, vse posod, ne samo pri nas, in to je edina možnost. Na letošnji razpis je prišlo iz cele Evrope 600 projektov, sprejetih je bilo v financiranje 18, tako da mislim, da je to, da smo med njimi kar lep uspeh. Ta projekt se bo seveda tako kot že iz tega je tudi šel mednarodnega sodelovanja v pisateljicah posvečal ravno raziskava pisateljic v teh prostorih na obrobjih velikih literatur. V okviru doktorskega študija so literarno-vedne vsebine vključene v tretji stopenski program transkulturni študiji, ki je trenutno v postopku akreditacije pri Nacionalni agenciji za kakovost v visokem šolstvu. Dialog so strokovnjaki z področja jezikoslovja in literarnih ved, organizacija znanstvenih simpozijev in
konferenc ter strokovnih srečanj v severno-primorski regiji sodi prav tako med pomembne dejavnosti Fakultete za humanistiko in Centra za raziskave v humanistiki. Predstavila bi vam samo še poslanstvo in vizijo razvoja Fakultete za humanistiko in seveda znotraj nje tudi programa Slovenistika. Programa prve in druge stopnje Slovenistika uresničujeta poslanstvo Fakultete za humanistiko, to je podajanje tradicionalnih in novih v slovenskem prostoru doslej le redko predavanih humanističnih spoznanj, ki temeljijo na aktualnih mednarodno odmevnih znanstvenih izsledkih, umestitev teh vsebin v slovenski prostor ter spodbujanje več kulturnosti. Dodana vrednost vseh programov na Fakulteti za humanistiko so vsebine, ki so izjemno pomembne za strpen medkulturni dialog v obmejnem prostoru. V njem je študij humanistike vitalnega pomena, saj pomaga razumeti preteklost, ki je nekoč pomenila dejavnik, zaradi katerega je bilo sožitje oteženo. A v Evropi brez meja je danes prav tako pomembno spoštovanje nacionalne identitete, slovenskega jezika in kulture, ki se v tem prostoru preko študijskih in znanstvenih vsebin na Univerzi v Novi Gorici ohranjajo na visoki ravni. S sledenjem znanstveni odličnosti in najvišjim izobraževalnim standardom želimo goriški, slovenski in mednarodni prostor obogatiti z novimi humanističnimi spoznanji in programi ter z njimi prispevati k povezovanju med akademsko in družbeno javnostjo v prostoru, v katerem delujemo. Čeprav Nova Goriška slovenistika še ni praznovala okrogle obletnice obstoja, je tako v slovenski kot v mednarodni prostor prispevala številna nova in odmevna spoznanja o slovenskem jeziku, literaturi in kulturi. Sodelavci prvostopenskega in drugostopenskega programa slovenistika so svoje znanje uspešno prenesli v pedagoški proces in prispevali k izobrazbi mladih slovenistk slovenistov, ki se svojimi diplomskimi nalogami in poklicnim delom dokazujejo, da je bila ustanovitev novogoriške humanistike pravilna odločitev. Hvala lepa. Za zanimiv prispevek se zahvaljujem tudi dekani novogoriške slovenistike, doktorici Katji Mikurko Poniš. Ugotavljam, da smo s tem zaključili z današnjim popoldanskim delom. Potem nadalje ugotavljam, da nam gre časovno zelo dobro in če boste pogledali program, mislim, da je letos res tako narejeno, da je dovolj časa za kosilo, da je dovolj časa za potem premor do večerje, tako da bi moralo iti to brez kakšnih zapletov zelo gladko naprej. Kot vidite, nas vreme vabi kakšnemu sprehodu po Vipavi, da se tudi napolnimo prazne želočke. No, vsekakor bi vas zdaj na koncu tega dela opozoril na popoldansko nadaljevanje, ki bo potekalo po sekcijah, torej ob 14.30. To je po Primorsko ob 2.30, da se šločim, po Kranjsko ob 2.30, smo na Kranjskem. Torej, nadaljujemo po sekcijah in sicer vse sekcije so v tem prvem nadstropju, torej v sedmi sobi, to je na moji levi, bo potekala slovanska sekcija, slovanska sekcija, ki bo predsedovala doktorica Alenka Šivic-Dular. Na moji desni bosta pa v predavalnici P4 potekali leksikološka sekcija, besedje v besedilih in slovarjih, ki bo predsedoval dr. France Novak. In še na moji desni bo v doktorski predavalnici potekala študentska sekcija, študentski, študijski zaključki, profesionalni začetki, ki bo predsedovala bodoča doktorica Maruška Agneš. Dobar tek. Thank you.